Dober večer, spoštovane dame, dober večer, spoštovani gospodje. Nekaj je v zraku, lepega, nežnega, mimobežnega. Nekaj je v zraku. Čuti se, sluti, kot dih in dreget, kot šum in šepet v slednjih minutah. Nekaj je v zraku, kar odseva v očih, kar odmeva v ljudeh, na vsakem koraku. Je to pesem, skrivnostni navdih ali ljubezen, njen dih in vzdih. Danes je v zraku nekaj novega, zato dobrodošli na modni reviji treh generacij. Dovolite mi, da vam najprej povem nekaj besed o razlogih za današnje praznovanje. Začelo se je leta 2007. V tem letu je bilo v domu izvedena zasteklitev terase, zgrajen jašek za perilo, delno obnovljena kurilnica in zamenjena okna. V letu 2008 se je pričela gradnja enote Loški potok. Podstrešje doma je bilo preurejeno v garderobo za zaposlene, izveden je bil drugi del obnove kurilnice. V letu 2009 je bila zaključena obnova jedinice. Vhodne avle s točilnico, urejeni novi pisarniški prostori, prostori za dnevno varstvo, v tem letu je z delovanjem začela tudi enota Loški potok. V letu 2010 so bili obnovljeni prostori fizioterapije, delovne terapije, hodnik v kleti, kapela, kuhinja, pred vhodom je bilo na novo tlakovano dvorišče. Postavljen je bil tudi nov vodnjak in klopi. Leto 2011 je zaznamoval začetek največje investicije, tudi bila gradnja prizidka. Gradnja prizidka je bila zaključena v letu 2012. V tem letu je novo podobo dobil oddelek druga levo, urejeno je bilo novo parkirišče ter napeljana nova televizijska in Wi-Fi mreža. Leto 2013 je potekala prenova osrečja in oddelek v mansardi. Prenovo je dočakal tudi oddelek pritiče levo, v novih prostorih je začela delovati pralnica. Zato leto 2014 pa je zaznamovala otvoritev centra aktivnosti Grosuplje, novega frizerskega in masažno-terapevtskega salona, obnovljen je bil oddelek prva levo, dokončana fasada, v novih prostorih pa je začela delovati lekarna. V letu 2015 je novo preobleko dobil oddelek pritiče desno, v Loškem potoku je začela delovati pralnica. Prenovljeno je bilo tudi osrednje stopnišče, urejen je bil nov vrt pred domom ter preurejena terasa, kjer je nastal tudi nov kamni kotiček. Tudi v tem letu se je veliko dogajalo. Terasa je dobila avtomatsko zasenčitev, preobličen je bil oddelek prva desno, zgrajeno novo panoramsko dvigalo, obnovljene so bile vse kopalnice v enoti Loški potok. Prenovljena je bila tudi poslovilna vežica, vhodi so dobili nove nastreške, na novo je bila urejena dohodna pot do doma. Zdaj pa med nami lepo pozdravljam podžupana občine Ivančna Gorica, gospoda Tomaža Smoleta in ga vabim k mikrofonu. Hvala lepa. Najprej en lep dober večer. Prinašam vam tudi tople pozdrave našega župana Dušana Strnada in sem zelo vesel in sem se iskreno razveselil tega vabila, da se bom danes lahko družil z vami. Tudi v Ivančni Gorici delujem v skupini za starost ti prijazni občini, kjer se družim starejši, počnemo vse mogoče zanimive stvari in se imamo lušno. Glede na vse te nove pridobitve, verjamem, da so boste imeli in se že imate, lušno tudi vi, in vam želim prijetno in udobno bivanje v obnovljenem domu. Hvala lepa. Pozdravljam tudi sekretarja Skupnosti socialnih zavodov Slovenije, gospod Jaka Bizjak, mikrofon je za nekaj trenutkov vaš. Dobar večer. Jaz sem bi tudi v imenu vseh slovenskih domov za starejše zaželil vesele praznike pa srečno novo leto, pa veliko užitka v tem domu, kjer zdaj pobirate trgatev, ker so tukajšnji vodstvo,
delali zadnjih nekaj let, vi ste pa tudi zraven potrpeli. Tako da veliko lepega v novem letu, pa vesele praznike, pa veliko topline in veselja v tem prekrasnem domu. Hvala. Mikrofon pa predajam še gostiteljici današnje prireditve, direktorici Doma starejših občanov Grosuplje, magistri Marti Gašparovič. Lepo pozdravljeni, dragi gostje, dragi stanovalci, dragi delavci. Če rečemo, da ima mladenka 30 let, se vsi zamislimo, kako je lepa in mlada. Če pa trdimo, da ima hiša 30 let ali da ima obleka 30 let, pa tega sigurno ne bi trdili. Naša hiša je že pri 20 letih kazala kar izdelano podobo in potrebno je bilo kar 10 let, da je taka, kot jo danes vidite. Veliko je bilo potrebno v truda vložiti in ko proces enkrat steče in ko se obnova začne, proces teče sam po sebi in se celo težko ustavi. Kajti tisto, kar je še dobro, obnovem zgleda zguljeno in staro. Tako se je zgodilo z zadnjim oddelkom, ki smo ga prenavljali, ki je bil čisto v redu, ampak je zgledal star in danes je prenovljen in najlepši. Tako, da bom se zahvalila najprej vam stanovalcem, ki ste potrpeli z nami in prenašali vse te gobe, gradnje, hrupa, ropota. Zahvaljujem se tudi delavcem, ki so pač v spremenjenih pogojih morali opravljati svoje delo. In pa zahvaljujem se tudi dvema gospodoma, ki sta pravzaprav bedela nad našo izgradnjo, predvsem gospodu Petru Gozelju, ki je skrbel, da so dela potekala dobro in kvalitetno ves čas. Gospod Marjan Miklič pa je bil izvajalec večine naših obnovitvenih del. Seveda pri obnovitvi so vedno pomembna sredstva. Večino sredstev smo zbrali sami. Je pa res, da so znatni prispevek pri obnovi garderob za delavce in pa pri prizidku prispevalo tudi Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Ker z občinami zelo dobro sodelujemo, smo speljali kar nekaj odmevnih projektov. Največji projekt je bil z občino Loški Potok, kjer smo skupno ustanovili enoto z 60 posteljami. Prav tako smo z občino Grosuplje uspešno izpeljali prenovo prostorov dnevnega varstva in pa centra aktivnosti. Prav tako pa tvorno sodelujemo tudi z občino Ivančna Gorica in vodimo oziroma skupaj sodelujemo pri projektu dnevnega varstva v Šentvidu. Tako so dela zdaj končana, pravzaprav nikoli hiša ni končana. Ko se konča, se spet začne. Pred nami so novi izzivi, vendar mi z obnovljeno hišo in pa z veliko energijo in elanom smo danes pripravljeni na nove izzive. Hvala. Hiša je prenovljena in zdaj je napočil čas, da preoblečemo tudi njene stanovalce. Za vse smo pripravili modno revijo treh generacij, na kateri bodo predstavljene unikatne kreacije članic Centra aktivnosti Grosuplje in likovne skupine Paleta. Pri oblikovanju modnih dodatkov so imele članice v mislih starejše, zato odseva toplino in mehkotbo, s katero so pripravljali to modno revijo. Kot modeli se nam bodo predstavili stanovalci, zaposleni in člani Centra aktivnosti. Čas je za prvi izhod. Thank you.
V plesne obleke in plesne čevlje so se za nas preoblekli dijaki srednje šole Josipa Jurčiča iz Ivančne Gorice. Nastopili bodo trije plesni pari, Karin Oven in Miha Janežič, Neža Novak in Nejc Bavdek ter Laura Kastelic in Žiga Rapuš. Zaplesali nam bodo na skladbo Stand by me. Izhod naših postavnih manekenk in manekenov. Naj povem, da so kolekcijo pripravljale pridne roke amaterskih ljubiteljic ročnih del. Kreacije so izdelane kakovostno, naravnane na praktičnost in uporabnost, udobne, sproščene, na trenutke igrive, namenjene pa hladnejšim zimskim trenutkom. Thank you.
Oh.
shows them burn white. Just a jackknife has old Mac Heath, babe, and it keeps him out of sight. You know when that shark bites with his teeth, dear, scarlet billow starts to spread. Fancy gloves though, there's old Mac Heath, babe. So there's never, never a trace of red on the sidewalk. Oh, Sunday morning, don't you know? Lots of body, just a who's your life. There's someone sneaking around the corner. Naša modna revija se stopnjuje. Čiste linije, pester izbor barv, premišljeni detajli, uporaba ostankov materialov, vse skupaj povezano v celoto in na koncu nas pričaka izjemna kreacija. Presudite sami. Thank you.
naj se nam zdaj na odru pridružijo vsi naši modeli in ustvarjalci. Vse priprave, ustvarjanje modnih kreacij, predstavitev je potekalo pod budnim očesom članice Centra aktivnosti, ki se je v teh dneh samo za nas ponovno preoblekla v modno oblikovalko. Gospa Zvezdana Godec, hvala. Thank you.
Sedaj pa na oder vabim predstavnika stanovalcev doma, gospoda Miklavčiča. Zahvaljujem se vsem nastopajočim plesalcem. Na koncu pa še poseben dogodek. V prihajajočih dneh bomo počasi stekli leto 2016 in začeli obračati novo leto 2017. Naj bo za vse po pravi meri barvito, slikovito, nežno in toplo. V dneh pričakovanja pa nas bo grelo tisoče lučk, katere bomo zdaj le skupaj prižgali. Sedaj bi vas prosila, da skupaj z mano odštevate. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poglejte skozi okno, lučke so se prižgale. Sedaj pa vse stanovalce vabimo, da po večerji ostanete v družbi Monike in Eve. Hvala. Oh.
En lep dober večer, tudi v najinem imenu, mi dve sva Monika Leva. Kaj naj rečeva? Želimo, mi dve vam želimo še veliko zdravja. To je vse, kar lahko rečemo. Pa da se boste tako toplo še naprej počutili tale v tem domu, pa da se boste nekaj seboj radi in se spoštovali. Da pa bo to vse dobro držalo, pa dajmo najprej koliko kapelj s toliko let. Še na mnoga, še na mnoga leta in še na zdravje. Koliko kapelj s toliko let, Bog nam daj na svet živit. Živijo, oj, živijo, oj, živijo. Naj bo stara ali pa mlada, vsaka ima fanta rada. Živijo, oj, živijo na svet. Zdaj pa še ena. Dol pa krizo se drži, ta za našo družbo ni. Živijo, oj, živijo, oj, živijo na svet. Hvala lepa, pa na zdravje vam želim. Pa gremo na luštno pesenco, eno staro slovensko popevko, Dekle iz Zlate ladjice. Gotovo jo poznate. Zdravljaj,
Navi, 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 crni sami mladi, navi, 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 sad smo sami mladi, navi, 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 sad smo sami mladi, navi, navi, navi. Še se po moj meni, navi, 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 še se po moj meni, navi, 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 še se po moj meni, navi, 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 še se po moj meni, navi, navi, navi. Sad smo sami mladi, navi, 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 še ena naši domovini posvečena Slovenija, odkot lepote je tvoje. Sujem na matu, sve će biti.
ampak kransko dekle.
Yeah.
Thank you.
Tu, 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 tu,